Danes v novicah med drugim minister Luka Mesec na obisku v Novem mestu, danes stekel promet po novem Topliškem mostu, pripovedovalski festival Reku Reku. Po torkovem obisku ministrice za pravosodje Andreje Katič se je danes v dolenjski prestolnici mudil še minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec. Mestna občina Novo mesto ga je povabila na operativno srečanje na Rotovžu, šlo je za nadaljevanje marčevskega obiska. Sta bila sprejeta dva zakona izmed naših pobud, ki sta vezana predvsem na obiskovanje šole in na neobiskovanje šole in posledice pri socialnih transferih, pri otroških dodatkih. V sprejemanju so še zakon o vrtcih, ukinjanje dodatka za neobiskovanje vrtca. V teku je projekt Zavoda za zaposlovanje za zaposlitev Romov. Minister je na srečanju prejel nekaj spodbudnih novic. Povedali so mi, da imajo zelo dober primer dobre prakse na komunali, kjer so se zaposlili 4 Romi in so tudi pomagali pri preurejanju tržnice. Povedali so mi, da je skupina pod vodstvom Matica Vidica na novo leto zaposlila 10 Romov. Novomeški podžupan je poudaril, da se celotna jugovzhodna Slovenija sooča z velikimi težavami na področju romske problematike. Rabimo sistemske spremembe. Tako veliko se da znotraj obstoječe zakonodaje, marsikaj se da z nekimi manjšimi spremembami, za tiste večje premike pa rabimo tudi politično voljo in pogum, da stvari izboljšamo. To si zaslužijo naši občani, to si zasluži romska skupnost. Najboljša naložba v prihodnost je izobraževanje. Če bomo uspeli otroke vključevati v vrtce in v osnovne šole, bodo težave, s katerimi se danes v sobivanju lokalne skupnosti in romske skupnosti dogajajo, sčasoma izvenele. Ker se bliža prvi šolski dan, so obisk nadaljevali v večnamenskem centru v Brezju. Danes nekaj po 13. uri je po dolgem času zopet stekel promet skozi središče Dolenjskih Toplic in tako je bil projekt rekonstrukcije mostu čez Sušico v centru kraja zaključen. Projekt je obsegal celovito rekonstrukcijo mostu, vključno z ureditvijo skoraj 4 km regionalne ceste v območju mosta. Rekonstrukcija je zajemala izvedbo nove prekladne konstrukcije z razširitvijo za izvedbo pločnikov in sanacijo obstoječe podporne konstrukcije mostu ter ureditev odvodnjavanja in struge Sušice. Naložba je ocenjena na približno 1.150.000 evrov, gradnja je trajala dobro leto dni, malenko zdalj zaradi določenih vremenskih nevsečnosti. Jaz sem vesel, da je most prenovljen, predan prometu in da služi krajanom oziroma občankam in občanom Dolenjskih Toplic. Tisto, kar jaz vidim najbolj, je ravno varnost, ki jo ta novi most ponuja, varnost vseh udeležencev v prometu. Konec koncev je to praktično bistveno vodilo, tudi ne samo v občinskem merilu, ampak tudi v merilu Republike Slovenije, torej Ministrstva za infrastrukturo. Projektov, ki čakajo na novo podobo v topliški občini, je še kar nekaj. Imamo v mislih obvoznico, ki je sprojektirana, potem pa še 2 cesti, Soteska Podturn in Soteska Straža. Tako da ti projekti so vsi načrtovani in skupaj z gospodom županom se bomo tudi pogovorili, kako jih realizirati. Predvsem pa vsi v kraju že nestrpno pričakujejo izvedbo res velikega in pomembnega projekta. Kot kaže, res bo tudi topliška obvoznica v nekem doglednem času, morda 3-4 leta, zagledala luč sveta. Takrat bo praktično nastopil trenutek, ko bomo lahko morda most, ki ga danes odpiramo, zaprli za tranzitni promet. V obdobju 10-15 let bo center Dolenjskih Toplic izgledal povsem drugače, je prepričan župan.
V Krškem je v tem tednu potekal že tradicionalni 8. tabor energetike, letos z naslovom Energetika v praksi, izzivi in rešitve prihodnosti. Potekal je v prostorih Inštituta za energetiko Zelen v Vrbini. Poletni tabor energetike 2025 je potekal v organizaciji Fakultete za energetiko Univerze v Mariboru in podjetja Gen Energija. Na letošnjem 8. poletnem taboru energetike smo dijakom oziroma udeležencem poletnega tabora pripravili nabor različnih vsebin z področja energetike, najprej s strani malo modeliranja, potem so spoznali različne materijale, njihove lastnosti, nato smo se vrnili nazaj v področje obnovljivih virov energije in pa jedrske energije. Tabor je namenjen pridobivanju zelo strokovnega, vendar splošnega in širokega znanja, od 3D načrtovanja, od tega, da spoznajo tehnologije različne, da se naučijo programirati. Predstavljamo takole celo paleto energetike, vse proizvodne vire, tako obnovljive vire kot jedrsko energijo. Število udeležencev na taboru ni samo po sebi umevno. Povezano z naporom, ki ga vložimo vsako leto v pridobivanje naših kandidatov. Tukaj bi poudaril, da smo zelo dobro povezani z Gimnazijo Brežice pa šolskim centrom Krško Sevnica, posebej z mentorji, ki so pripravljeni dati suport in nagovarjati dijake za ta tabor in so prepoznali vrednost tega in sožitje z mentorji je ključnega pomena, bi rekel. Znanje udeležencev pa je na zavidljivem nivoju. Moram reči, da so dijaki z področja obnovljivih virov zelo dobro ozaveščeni. Tukaj se tudi vidi že mogoče neka dodatna spodbuda strani osnovnih in pa srednjih šol, tako da tukaj smo zelo pozitivno presenečeni. Samo zanimanje za poletni tabor je pa tudi bilo zelo veliko se strani tistih, ko so bili zainteresirani. Moja dva prijatelja sta tudi člana, pa sem zdaj me privabil, me je tudi naslov, ker sem videl, pa da zanima me ta tema. Načeloma, ja. Tako pa tudi zanimivo mi je, ko pač to energetiko tudi bom naslednje več let pač preživel v tem okolju, ko imamo videti kot Posavje, ko je energetsko zelo dobro opremljeno. Energetika bo tudi rdeča nit Žanovega nadaljnega izobraževanja. Sem končal osnovno šolo, grem v srednjo šolo Krško, elektroprogram 4-letna. Ja, to me zanima tudi, zato pa sem se tudi odločil za to smer, ker mi je to veselje. Najbolj me zanima te bolj obnovljivi viri, pa to, v bistvu te elektrarne, pač najbolj priljubljene so mi tega pojma. Ja, najbolj mi je to zanimivo, kako to obratuje vse turbine noter, pa generatorji, pa to. Poletne šolske počitnice se z današnjim dnem končujejo. V ponedeljek se začenja novo šolsko leto. Da pa mladim poleti ni bilo preveč dolg čas, so poskrbeli tudi v Metliškem zavodu za turizem, kulturo, šport in mladino. Leto smo pripravili za otroke od 8. leta starosti pa do 12. leta starosti in je obisk kar dober. Imeli smo 2 tedna v juliju in 2 tedna v avgustu. Predvsem je pomembno, da kvalitetno preživljajo svoj prosti čas, da jih vsaj v te 4 ure, ki jih imamo, kvalitetno preživijo in ne na telefonih, da smo čim več v naravi, da se čim več gibljemo in da čim več ustvarjamo. Za mlade so pripravili različne aktivnosti. Od športnih iger do ustvarjalnih delavnic, učenja o sami Metliki, o Beli krajini. Dobro jemo, se zabavamo, igramo fuzbal na mizni, igramo igrice, ustvarjamo gledališke predstave, vsega je na repertoarju. Igramo se, največ se igramo na mizni nogomet. Mi punce se samo igramo proti. Zelo nam je lepo tukaj. Včeraj smo imeli športne igre. Lovimo se, pa gremo na obrh telovaditi. Smo igrali s prijateljicami na mizni nogomet in družabne igre. Lepo se lepo igramo pa te stvari. It's very nice. I like it. Ful je lepo. Mi pač ful dobro je za jesti, pa pač ful se igramo.
Podali pa so se tudi na metliško pustolovščino. To je turistični produkt, ki smo ga razvili na Zavodu Metlika in je tako zelo zabavna in poučna zadeva. Tako da smo se kar odpravili na pot, da malo raziskujemo staro mestno jedro, pomembneže, ki so tu nekdaj živeli, malo zgodovinskih dejstev. Gre za novo aktivnost turistične ponudbe, ki je zanimiva za mlajše, starejše, družine. Tu se dobi v hiši Dobrod Bele krajine. Vse skupaj imamo 13 točk, na katerih se ustavimo. Zraven je tudi zemljevid starega mestnega jedra in tudi navodila, kaj početi. Trajanje je 2 uri, vključeno je pa tudi zloženka z navodili, rekviziti in kozarec domačega soka oziroma vina za starejše. Ki se po pustolovščini ob lepem dnevu še kako prileže. Reku v reku je festival pripovedovanja, ki ima svoje korenine v festivalu Novo mesto Šort, v mesto pa ponovno privablja mojstre in mojstrice spletanja dobrih zgodb. Festival poteka pod prenovljenim imenom v knjigarni in kavarni Goga že od marca, s svojim festivalskim vrhuncem konec meseca avgusta pa bo dovršil svojo novo, po imenu lokalno, a po zasedbi pripovedovalcev in pripovedovalk internacionalno podobo. Celo bistvo festivala je pripovedovanje. Mi smo si zaželeli, da bi slišali pripovedovane zgodbe od različnih ljudi, od različnih profesij, tako da smo si zaželeli, da bi se mogoče spet malo družili ob pripovedovanju. Tako da to je osnovna premisa festivala. Včasih je življenje podobno zelo dramatični pop pesmi o ljubezenskih razočaranjih, a kar nas ne ubije, nas okrepi. Pa je res tako? O tisočerih načinih, kako se lahko srce nenadoma zdrobi kot snežna krogla, so pripovedovali zmagovalci mesečnih Reku reku pripovedovalskih turnirjev tega leta. Meni se zdi zelo izvirno, unikatno, nisem še kaj takega v preteklosti zasledil. Sam sem se tudi prvič novembra udeležil čist brez pričakovanj in pa so me kar ekipa kar izvala v bistvu, da sem nekaj povedal, neko zgodbo o sanjah. In sem pač na koncu očitno dosti dobro povedal, da so bili veseli in da so mi dali prvo nagrado in kot prva nagrada je ta današnji nastop. Pripovedovalski festival je dobrodošla popestritev domačega literarnega prostora. Mi smo si pač to zaželeli zato, ker se mi zdi, da Novomeščani oziroma nasploh se med ljudmi pripoveduje ogromno zanimivih zgodb. Del od teh menimo celo, da bi bile vredne zapisa v pač kakšno knjigo ali kaj takega. Seveda pa dober pripovedovalec zgodb premore nekatere odlike, ki ga morda še posebej zaznamujejo. Mora pri publiki sprožiti neko reakcijo, bodi si žalost, bodi si srečo, bodi si veselje. Jaz mislim, da dober pripovedovalec uspe pri publiki oziroma pri poslušalcu izvabiti neke emocije ven. Mislim, da je odlika dobrega pripovedovalca to, da se zna v tistem momentu popolnoma prepustiti in uživeti in resnično govoriti iz sebe, brez zadržkov, predvsem iskreno. Se pravi, da pove tudi tiste stvari, ki jih sicer ne bi povedal. Da zaupa publiki tiste dele sebe, ki jih mogoče drugače bi zadržal zase. Nekatere zgodbe pač zvenijo še toliko bolje iz ust odličnega pripovedovalca in kar 3 dni se ti mudijo v Novem mestu na festivalu Reku reku. Iz zakladnice našega arhiva o 35-letnici televizije Vaš kanal. Za prebivalce krajevne skupnosti Tržišče je danes prazničen dan, saj so po več kot 2 desetletjih obljubljanja, da bodo dobili novo šolo, za katero so 5 let plačevali samo prispevek, končno dočakali podpis izvajalske pogodbe za začetek gradnje. Nov objekt na lokaciji sedanje montažne šole bo stal 4,2 milijona evrov, šolsko ministrstvo bo prispevalo 1,7 milijona evrov. Pred 3 desetletji zgrajena montažna šola je kmalu postala premajhna za 120 otrok, zato pouk že leta teče na 3 lokacijah. Po izvedbi te investicije pa bo osnovna šola potekala na enem mestu, v enem objektu, zgrajenem po standardih, s primerno telovadnico, ki jo sedaj v Tržišču sploh ni.
Zaradi rušenja šolske stavbe je občina poskrbela za nadomestne učilnice v prostorih nekdanje trgovine blizu stare šole. Do zaključka gradnje v poletju 2016 bodo pouk izvajali na 3 lokacijah, tako kot doslej. Organizacijsko bistvenih sprememb ne bo, pravi ravnateljica. Morda se nekoliko poveča skrb za prometno varnost, ki je v tem primeru še, bom rekla, še nekoliko zahtevnejša, pa vendar se ne bojimo tega in se veselimo začetka. V Tržišču že vrsto let ohranjajo in celo povečujejo število učencev, ki je sicer v ostalih 2 šolah v Mirenski dolini občasno upadalo. Tudi za naprej tako kaže, da se bo število otrok v posameznih oddelkih nekoliko povečevalo. Za 18 otrok je večje od lani tudi skupno število vseh osnovnošolcev v občini. V 6 matičnih, 2 podružnični in šolo s prilagojenim programom je vpisanih 1395 otrok.